Z nami je Daniel Poceko, ki se pripravlja na novo sezono in je kolesar na področju mountain bike-a, torej gorskega kolesarstva, član kluba Flamme Rouge. Zdravo, Daniel, torej, katere so novosti te nove sezone? Dobro večer vsem. Novosti te sezone so te, da bom dirkal s profesionalci. Tekme bodo daljše kot v primeru lanskih. In dobro, dolgo. In torej, katerih dirk se boš udeležil letos? Letos se bom udeležil dirk Internacional d'Italia. To so pridejo se z vseh držav. In potem tudi te top klas, ki bom rabil za pike, za točke. Za štartno listo. In kar bom utegnil s časom, bom videl še spartito. Kako se pripravljaš torej na to sezono? Kako si se pripravil? Si zadovoljen z opravljenim delom? Ja, za sedaj sem zelo zadovoljen z opravljenim delom. In gremo naprej, se trudimo zelo in bomo videli, kako bo uspelo. Prva dirka bo 28. februarja in sicer v kraju Rivoli Veronese, tam se začenja sezona cross countrya. Kdo bo stavo poleg tvojega športnega direktorja, mogoče tudi punca? Z mano bo punca in športni direktor in dovolj, za sedaj. Dobro, torej družina in prijatelji, torej ti sledijo ob teh pomembnih podvigih. Ja, točno to. Vso srečo, Daniel Poceko, lepo zdrav. Hvala lepa, živijo.